Hvala, gospod Ante. Nadaljujemo s kulturnim programom in prosimo, da med njim ne ploskate. Ideja samostojne Slovenije je živela skozi stoletja in napolnjevala misli številnih generacij in rodov. Vse naravne danosti, s katerimi nas je obdaril Bog, kultura telesa, duha in srca, jezik, vera, boj za obstanek skozi čase, vse nas je družilo v eno in nas korak za korakom vodilo bližje k uresničitvi želje po samostojni državi. Tej ideji je bil zvest tudi veliki slovenski domoljub, vizionar in politik Lambert Ehrlich. Redno je hodil na svete višarje, kjer je z vizijo samostojne Slovenije navdihoval številne slovenske romarje. Njegovi govori mladini, predvsem študentom, so bili prava prelomnica v dotedanjih političnih pogledih na obstoj in prihodnost Slovencev. Vsem Slovencem je sporočal, da je njihov položaj med germanskim, romanskim in slovanskim svetom in jim dokazoval, da bo Slovenija zmogla svoje poslanstvo izpolnjevati samo, če bo prosta vsakega tujega gospodstva in samo v svobodni slovenski državi. Njegovi ideji so sledili šentjoški možje in žene v kritičnih trenutkih druge svetovne vojne, ko se je bilo treba odločiti za Boga, za narod in za domovino.
poleti 1933 zapisal: Slovenija mora biti mejnik, ki združuje jug in sever, vzhod in zahod. Ne more biti sama, ne eno, ne drugo in ne tretje. Biti mora mejnik, ki druži kakor svete višarje. To je Božja volja. Sama ne more tega izpolniti, brez da bi bila svobodna. Ne pod gospodarjem, ki sedi bodisi na jugu, na severu ali vzhodu, ali na zahodu. Božja volja je, da delamo vsi za svobodo in Božjemu klicu se ne sme nihče izogniti. Njegov glas je bil utišan, kot so bili utišani glasovi mnogih, v katerih je bilo slovensko srce. Smrt, begunstvo, preganjanje, zapori, strah in trpljenje sta postala vsak dan slovenskega človeka. A ideja o svobodni Sloveniji je živela. V vseh, ki so upali in želeli, v vseh, ki niso bili nikoli premagani. Od Južnega križa dalne Argentine do Severne Amerike, Kanade, Avstralije, Evrope in mnogih dežel, kjer je prebival slovenski človek, je valovala suverena misel, ki je opogumljala in se borila. Prebudila se je slovenska pomlad. Vzdignila je zamolčane in izbrisane, preganjane in odrinjene. Dotaknila se je vseh Slovencev in zaigrala melodijo pomladnega maja v himni Slovenkam in Slovencem. In tako se je želja ubesedila v Majniški deklaraciji iz leta 1989, v kateri so demokratično čuteči Slovenci povedali: Prvič, hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Drugič, kot suverena država bomo samostojno odločali o povezavah z južnoslovanskimi in drugimi narodi v okviru prenovljene Evrope. Tretjič, glede na zgodovinska prizadevanja slovenskega naroda za politično samostojnost, je slovenska država lahko utemeljena le na spoštovanju človekovih pravic in svoboščin, demokraciji, ki vključuje politični pluralizem, in družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in v skladu s človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Danes smo tukaj in jo imamo. Državo Slovenijo. To ni le beseda. To smo mi vsi. Tisti, ki smo tukaj in tisti, ki jih ni. Prehoditi moramo še mnogo poti, a naj nas ne bo strah. Imamo pogum,
Imamo izvrstne može in žene, ki jim zaupamo. Imamo mladino, ki nas pomlaja. Imamo otroke, ki nas navdušujejo. Imamo družine, ki nam dajejo zavetje. Imamo naboj srca in duha. Imamo vero, upanje in ljubezen. In v tem je naša prihodnost. Zato lahko praznujemo, Slovenci doma in po svetu. Slovenija, praznujemo s teboj. Tam si